zdrav. Lokacija Milano Bergamo, letališče. Destinacija Vilna, Litva. Tukaj bom preizkusil mojega novega ljubčka. Osprej 40, ki je dober tudi za na letalo. Prošla podlaga. Se nahajam v glavnem mestu Litve, Vilnius. Ura že več kot 8. Za 9 pa sem zmenjen pri gostiteljci, da gremo žurat. Tako da se kar peš odpravim iz centra proti njenem domu, ki je oddaljen ne 7 km. Tako se to dogaja v Litvi. Zdaj smo začeli z ene parmi pivičkami. Nadaljevali pa bomo na enem drugem placi. Začelo se je že, tako da bomo videli, kaj sledi. You chill out. Why you're not working? I've never seen an amazing building in Amsterdam. Yeah, hi. Žurka je bila včeraj, ne? Tako da ura že pol enajste in se odpravljam v mesto. Kar znajo žurati Litvanci.
Tako da zdaj bo sledil en kratek ogled mesta. Potem pa... seminar. Rad bi sem povedal, da tudi če se zgleda tako depresivno, vsaj pred mestje, se tukaj počutim dost boljš kot v kakšnih razvitih mestah, še bolj razvitih, nemških recimo. Par če še smrdiš, noben te ne sili, da moraš kaj narediti. Oh, bolj na free, vsaj kot turist. Evo, nahajamo se v baru v Vilniusu. Tukaj z mano pa Johnny. Dem. Ja. Popotniški novinar, tukaj sem se vedno želil. Tako da ja, zdaj je ena dobata pala, ena par pivičk in pa gremo dobro.